Nagrado Večernica za najboljše slovensko otroško in mladinsko literarno delo je v Murski Soboti odgovorni urednik Večera Tomaž Ranc predal zmagovalcu po izboru strokovne žirije Matetu Dolencu za knjigo Maščevanje male ostrige. Počutim se malo utesnjenega, ker je taka gneča. Jaz sem navajen bolj sam biti v Bohinju med bohinjskimi kravami. Tako da je danes zame to kar naporen dan. Dejali ste, da je Maščevanje male ostrige že tretja v seriji del. Zakaj prav to delo menite dobilo nagrado Večernico? Zato, ker je prišlo na vrsto. Mate Dolenc nas je prepričal ravno s tem nekim globokim etosom, kot je rekel dobro naš predsednik žirije, kot da bi se vrnili v čas nekdanjih dedkov in babic, ko smo še imeli nek zavezujoč odnos do sveta, do vrednot, do nekega drugačnega sveta, počasnejšega, bolj vrednega, kot je ta današnji. Imeno žirije čestitam vsem nominirancem, tudi nekaterim drugim pisateljem, ki so v preteklem letu napisali dobro mladinsko knjigo. Moram pa reči, da jih je mnogo več takšnih, ki so napisali slabo knjigo. Tiste pa naj bo lepo kar sram. 15. večernica je še posebej slovesna zaradi vas, mladih bralcev, ki niste samo navadni bralci, ampak tudi tisti najboljši brani značka in zlati bralci ste tukaj. Pozdrav tudi vašim mentorjem, ki so vas znali navdušiti za knjige. Koliko mora biti otroka v človeku, da lahko piše zgodbe za otroke? Jaz jih pišem tudi zato, ker sem sam otroči in ker rad berem otroško in mladinsko literaturo. Drugač pa pišem tudi za odrasle. Zgornja plast mojih zgodb je za otroke, spodnja je pa satira za odrasle. Komisija je letos imela bojda zelo težko delo pri izboru letošnjega zmagovalca Večernice. Ja, imeli smo neskončno gomilo tekstov, 261 naslovov, kar je absolutno preveč. In že v bistvu resno razmišljamo o tem, da bomo ali pregoreli, ali bomo morali neke vzvode si izmisliti, da bomo prišli do nekega normalnega števila, ker moram res priznati, da praktično nismo več kos tej produkciji. Res pa je, da je kvalitetnih del od tega mogoče, ne vem, če rečem, da osmina je, sem veliko rekla. Objavite eno delo na leto. Nekateri pravijo, da je to kar precejšen tempo. Ne, ni velik tempo, ker pišem sprot vsak mesec eno, napisati ni tako zelo težko. Po maščevanju, kaj lahko pričakujemo? Pobeg? Ravno ta pobeg krave, mislim, da ste to mislili. Sem zdaj, ta zadnjo, ki sem jo napisal včeraj, kako je krava pobegnila iz kravjega bala v Bohinju. Kje jemljete inspiracijo za svoje zgodbe? Jemljem vse iz realnega življenja in naredim iz tega en pravlični zaplet. In če bi morali izpostaviti, katero žival, katera vam je najljubša? Najljubše so mi ribe, zato sem ribič. Če bi se pa morali odločati med psom in mačko, ko smo danes imeli tukaj mačji dan? Zelo dolg sem bil, pa si je ljubec po tej mački, ki sem jo opisal v tej knjigi, imam pa rad tudi mačke. Kaj so standardi za dobro, kvalitetno mladinsko literaturo? Gotovo je tu slog, jezik, kompozicija, tudi obravnava tematik, da vidiš, da ni zadaj nek naklep po iskanju nekih tržnih niš, da ni materialistično-komercialni motiv. Skratka, tega je teh siren, s katerimi se dan danes spoprijemajo naši pisatelji, mladinske književnosti je kar veliko. Očitno pa je res tudi vsa mladinska književnost na nek način tržna niša in so pogruntali in založniki in avtori, da se vendarle kar splača mladinsko književnost tudi štancati, če je treba.